Tako da nas čaka kar pestro, 6 ur intenzivnega dela, upam, da čim več prakse, primerov, tako da bomo videli, evo, kaj me čaka. Živjo, moje ime je Matjaž. Danes sem na YouTube-ovo delavnico prišel predvsem iz razloga, da se socialni mediji, družbeni mediji v bistvu vedno bolj vpletajo v naše življenje in da je treba tudi YouTube spoznati do bolj detaljno, bolj skrivnosti, ki jih sam, recimo, da nimam časa najdeti, ugotoviti. Sem Tanja Ciglarič, predavam tudi v državnih omrežjih, v Facebooku, Instagramu, o YouTubeu pa še nisem vedela toliko, zato sem se odločila, da obiščem Žanov seminar in danes sem res prejela ogromno koristnih informacij, ki bom uporabila tudi v praksi, tako da res vam priporočam, da ga obiščete. Odločila sem se pa zato, ker bi želela Sloveniji malo bolj predstaviti manualno terapijo, s katero se ukvarjam. In mislim, da mi bo to tudi uspelo v prihodnjih mesecih, ker ta delavnica je res super, veliko informacij dobimo, praktičnih primerov in tudi gradivo, tako da priporočam vsem, ki ste začetniki na tem področju. Ok, danes smo tukaj z YouTube delavnico. Delali smo kar nekaj modulov, služek, optimizacija, kanal, pokazal sem, kjer je najboljši youtuber v Sloveniji. Mislim, da kar nekaj praktičnih informacij, konkretnih nasvetov, kako izboljšati oglede, kako dobiti več naročnikov na YouTube. Se priporoča taka delavnica vsakmu, ki se z YouTubeom bi želel ukvarjati.